Cortono. Kolegica Fajon, 2 minuti. V imenu socialistov, prosim. Hvala, predsedujoči. Prejšnji teden sem se vrnila iz Grčije s polnim srcem žalostnih, nepozabnih, mučnih prizorov, ki bi jih moral videti čisto vsak od nas, zato da bi vedeli, o kom sploh razpravljamo in o čem odločamo. Politiki vseh držav članic bi morali opraviti svoje delo na terenu, zato da bi se z lastnimi očmi, z osebno izkušnjo prepričali, kdo so tisti, ki smo jim s prepočasnim odzivom, predvsem pa s popolnim nesodelovanjem Evropske unije kot celote, ne le močno dodatno otežili, temveč tudi razvrednotili življenje. Grški otoki, na katerih so nameščeni migranti, postajajo zapori, zaprta taborišča, v katerih razen hrane begunci nimajo nikakršne pravne, socialne, psihološke ali druge pomoči. Ne poznajo svojih pravic in možnosti, če jih je najpogosteje sploh ne morejo izkoristiti. Verjetno tudi veste, kako nemogoče so ta trenutek razmere na grški celini. Verjetno pa ne veste, da lahko begunci tam za azil zaprosijo samo preko Skypa. To je povsem absurdna situacija. Grčiji moramo pomagati z vsemi strokovnimi in drugimi možnimi viri. Relokacije morajo začeti delovati. Ta konec tedna smo spet doživeli nečloveške razmere na meji z Makedonijo, ko je posredovala makedonska policija. Zauzemam se za čim prejšnjo uvedbo prenovljene dublinske zakonodaje, po kateri bi lahko oseba, ki želi zaprositi za azil, zaprosila zanj v Evropski uniji in ne več v posamezni državi. S tem bi razbremenili države na udaru in že tako porazdelili begunsko breme. Zato je seveda potrebno popolno sodelovanje vseh držav članic in če tega ne bomo dosegli, potem je nesmiselno govoriti o kakršnih koli nadaljnih skupnih evropskih ukrepih. Pozivam vas, kolegice in kolegi, da si uživo ogledate meje, taborišča, šotorišča in ko boste na terenu, ne boste mogli obrniti gumba na televiziji ali ugasniti računalnika, kajti odgovornost do nedolžnih otroških oči bo prevelika. Hvala. A nome del gruppo ICR, onorevole Stevens. Hvala, kolegica Stevens, v imenu ICR, minuta. Gospod predsednik, kolegi, gospe, poslanci in poslanke, to poročilo naj bi podalo strateško vizijo na področju migracij.